biti še na drugem delu nocojšnjega večera. Če mogoče kdo še ne ve, v društvu Parada ponosa smo nekaj časa nazaj začeli za to iniciativo enega projekta, ki se mu reče Kultura pomilovanja. To je projekt, ki jaz upam, da je nekaj, s čimer se bomo, ne zato, ker bi se želeli, ampak zato, ker je potreba potem, se bomo s tem ukvarjali v naslednjih letih, in sicer to je, kako v bistvu se lotiti sploh teme vrstniškega nasilja in nasilja na spletu, se pravi bulinga in cyberbulinga. Mi smo se odločili za en pristop, ki v bistvu je sestavljen iz dveh elementov. En element je to, da v mladinskih centrih, v srednjih šolah in drugih okoljih, kjer se nahaja večje število mladih, izvajamo oziroma postavimo v prostor tole razstavo, ki jo vidite tudi danes tukaj na steni. To je razstava plakatov Antonija Karadzovskega, ki je prvič to svojo razstavo in zgodbo predstavil lansko leto na festivalu Parade ponosa, ki je sam kot že mladostnik, 12-letni mlad fant, dejansko doživel eno zelo težko osebno zgodbo, ki ga je na koncu pripeljala do tega, da je dejansko emigriral iz Skopja, iz Makedonije v Slovenijo, ki ga je zagotovo kot človeka naredila močnejšega, ampak tudi močno zaznamovala. In ti plakati so njegova zgodba, so dejansko potek tega, kako je, kaj se ti zgodi, ko si v tej situaciji, ko te iz vseh okolij, predtem pa iz vrstniškega okolja v šolskem kontekstu na vse možne načine maltretirajo in trpinčijo. Njega je ta izkušnja pripeljala do teh, bom rekla, neke skrajne reakcije na to poskusa samomora. In na koncu tudi do tega, da je pri sebi in skozi neko menjavo okolja lahko sebe zgradil na ta način, da dan danes deluje kot mlad aktivist, artivist, oseba, ki trenutno je na job shadowing oziroma na neke vrste službeni izmenjavi na Nizozemskem in prosperira. Anton je bil pripravljen z nami to zgodbo deliti in mi jo želimo deliti naprej. Seveda teh zgodb je mnogo. Ena od takih zgodb je na drugačen način, ampak prav tako zelo relevantna, pomembna za slovenski kontekst, ki jo bomo slišali danes od Filipa. In zato bom jaz kar besedo predala Filipu in ja, vas prosiva skupaj za nekaj minut pozornosti. Upava, da vas bo zgodba nagovorila in da jo boste ponesli s seboj. Filip. Dobar večer. Še z moje strani. Jaz sem Filip in bom delil z vami mojo zgodbo, ki se malo tudi dotika bulinga, ki sem ga doživel, predvsem pa se bom posvetil čustvenemu nasilju oziroma izseljevanju doma, zaradi moje spolne identitete predvsem. Jaz se drugače tudi veliko ukvarjam z umetnostjo in tudi študiram likovno pedagogiko in hkrati se tudi nagibam aktivizmu. Moja zgodba se pa začne že v osnovni šoli. Jaz sem bil celo življenje najvišja oseba v razredu in v osnovni šoli tudi v bistvu na celi šoli, tudi od osebja. Bil sem pa tudi zmeraj dosta možat, pač obrostu mi je bil pripisan ženski spol, nisem jih spadal v okvirje nekega ženskega lika ali kakoli. In imel sem tudi svojo, da je bila moja mami učiteljca v osnovni šoli, kjer sem bil. Najhujše pa bilo, ko so se name spravili sošolci in so me v bistvu zasmehvali zaradi moje možatosti. Klicali so me Schwarzenegger, kar je takrat zelo bolelo, zdaj je pač dokaj smešno. Ampak ja, v bistvu sem se dokazval svojo moč s polaganjem rok, ampak hkrati sem s tem pridobil tudi to, da mi je sošolec rekel, da sem preveč grd, da bi bil kadarkoli ljubljen in da je moj obraz preveč ogaben, da bi bil lahko poljubljen.
kar je v bistvu nekako podzavestno ostalo z mano kar nekaj časa in mogoče še malo danes. Sem pa tudi tak tip človeka, da zelo hitro potlačam stvari. Kar je pa še posebej potem relevantno za naslednji del zgodbe čustvenega nasilja. Po osnovni šoli je sledila srednja šola, ki je bila pač dokaj mirna. Je bilo super, pač lahko se je izražal, kogarkoli sem se hotel. Ampak nisem se čist dopustil, da bi sprejel to, da sem transspolna oseba. Niti tega, da nisem straight. In je pač v meni dokaj vrelo cel čas. In tudi pač obiskoval sem mladinsko skupino krščansko, bil sem zelo aktiven tam kar nekaj let, kjer sem v bistvu tudi dobival pač mnenje o tem, da je pač biti nestrejt pač greh, kar sem na nek način sprejemal, ker vse ne bilo to moje varno okolje takrat. In potem pred dvema letoma, ko sem pa res pač se rekel, da ne morem se več skrivati pred samim sabo, in sem se najprej otiral kot nestrejt eni asistentki na faksu, je pa prišel ta trenutek, ko sem se mogel nekako ločiti od mojega varnega prostora, ki v bistvu ni bil tako varen. In je dokaj strašljivo. Hkrati se je pa začel tudi intenzivno čustveno nasilje doma. Še posebej potem, ko sem čez kakšne pol leta v bistvu se otiral tudi kot transspolna oseba. In v bistvu se je začel s tem, da s financami, da pač dokler sem jaz odvisen od njih finančno, da pač ne bom šel skozi tranzicijo. Bilo je veliko tega, da so mi vzbujali občutke krivde z razno raznimi stvarmi. Predvsem tem, da kaj so bojo drugi mislili, in da moram biti odgovoren v bistvu za vse družinske člane, ker sem v bistvu najstarejši od 4 otrok in moj najmlajši bratec je star 10 let. Tako da, in zdaj sem tudi zelo blizu. Tako da je bil to kar nek hud udarec za me. In pač to nasilje je večinoma prihajalo s strani mame, oziroma še prihaja. Oče je pa bolj bolj odsoten, ampak vseeno je zelo tradicionalen. Pač s tem, ko sem se jaz utiral kot transspolna oseba, sem v bistvu videl, da je moja družina zelo tradicionalna, ima zelo tradicionalne poglede na to, kaj je to moško, kaj je žensko. Potem je mama mi je skozi spodkopovala nekako to moje trdnost v tem, kdo sem, z nekimi ženskimi stereotipi, ki jih je pač ona meni metala naprej, pač recimo to, da si želim družino. Je bil to kot nek razlog, da jaz pač ne morem biti bolj možat oziroma se bolj nagibati k maskulini strani spolov. Potem ja, v bistvu je bilo tudi do tega, da je bilo kar direktno želitev tudi. Recimo to, da sem spaka in da pač kako bom spah imel partnerske zveze, kako bom funkcioniral v družbi in take stvari. In na začetku pač, ne vem, leta 2015 do v bistvu eno leto je to trajal. Sem v bistvu hodil vsak teden domov ali pa na 2 tedna, ker pač so mi dali nek občutek strahu, ker hkrati so mi govorili pač, da ne smem biti to, kdo sem. In po drugi strani so mi pač
dajali občutek krivde, da če me recimo dva tega ne bilo domov, da kaj se oddaljujem od njih, kaj pač zakaj jih nekaj zlociram, zakaj če tako sprejemam, vse ne moram z njimi hmaši in take zadeve. In potem v bistvu se mi je pojavila čez eno leto, v septembru 2016, pač možnost, da delam v moderni galeriji, kar mi je hkrati dal trden razlog, da pač mi ni treba hoditi doma vsak vikend, ker sem delal, ker delam v bistvu čez vikende. In v bistvu me je ta distanca in ta finančna neodvisnost dokaj pomagala pri tem, da sem tudi šel skozi neke procese tega, da starši niso toliko pomembni, kakor nam je rečeno, da so, da pač če nas ne podpirajo, da se ne smemo počutiti pač krive, če pač jih ne pokličemo ali pa če nočemo se zgovarjati z njimi, ali pa če pač, ko sem bil doma, sem velik časa preživel v svoji sobi, ker nikako nisem mogel biti tam, kar se mi še en razlog, da so mi vzbujali pač prece krivde, zakaj pač se ne družim z njimi in največji problem pri tem se zame pri čustvenem nasilju je, da ni nekih trdnih dokazov pač, da obstaja, pač ker večinoma je bilo tako, da je bilo zelo passive-aggressive, ni bilo nič direktnega udarca fizičnega ali pa neke žaljivke, ampak je bilo samo tako malo, včasih tudi v kakšnem hecu pač. Enkrat se spomnim, da je, da sem pač imel kapo šildom in je mama tako, kljub temu, da pač ne sprejema moje spolne identitete, mi je rekla, da pač s to kapo pač nikoli ne moram biti neki odrasel moški. In sem je tako, okej. Ja, in v bistvu je bilo to zelo, zelo naporno pač sploh videti, da se pač to nasilje res izvaja nad mano, ker sem imel stalno občutek krivde, kar je v bistvu postal, je pustil posledice še tudi zdaj, ker v bistvu to nasilje se še nekako odvija, ampak je že dokaj zmanjšano, ker tudi zdaj, ne vem, se upravičujem čist preveč za vsako stvar. Ali pa tudi tam se počutim krivga, če se v krogu nekih ljudi zgodi kaj. Pa sploh nisem jaz skril za to, ampak pač, ker mislim, da sem jaz skril. In take zadeve. In v bistvu mi je pomagal, da sem imel pač eno osebo, da mi je dala nek tretji pogled na to, da mi je pač povedala, da je to pač slabo. Da ni vse v moji glavi, da pač nisem jaz skril za vse to. In ja, pač to je zelo nek pomemben faktor. In v bistvu kakšen mesec nazaj je bilo prišlo do nekega... Pač še to moram omeniti, da jaz osebno sem zmeri potlačil te stvari zelo hiter. Pač vsak teden znova sem požaril stvari in sem tudi imel feeling, da moram ful razlagati, kaj je to transspolnost in zakaj je tako in da pač oni niso nič krivi, da je tako, bla bla. In vsakeč, ko se je pojavil nek kanček upanja iz strani mame ali pa pač staršev nasplošno, sem jaz to pograbil in pozabil vse, kar se je zgodil. Samo zato, da so me lahko porušali čez vikend in sem pač vsak teden gradil nek majhen gradek, da se je bolj porušil. Tako da pa, ko sem dobil sredbo, je to ful pomagal. Pred enim mesecem je pa pač po tem nekem malo daljšem obdobju tega, da je bilo vse kakorkoli v redu, ker sem se tudi sam začel bolj postavljati zase. Je pa pač to spet do tega, da do nekega res padca mojih staršev glede nizkosti izjav. Ko mi je mama tudi rekla, pač, da to, kar se mi hujše, kot če bi moral otrok.
In potem čez 5 minut, ko sem mi pač to ponovo zakaj to rekla, je rekla, da obračam besede. Jaz sem tako, ok. In tudi očeta sem se ustrašil prvič v življenju, ker je bil zelo jezen na tem, da pač sem jaz trans in da kaj se ga s svojim telesom, da uničujem neko zdravo telo. In itak nisem mogel nič narediti, tako da sem zelo histerično, ampak vsem dost trdno odgovarjal nazaj in sem prvič šel tako 2 ure pred vlakom pač iz hiše, ker nisem mogel zdržati in sem šel v gost. In v bistvu je ta moj nek ta breakdown je v bistvu pomagal, da je potem mama, ko me je par dni kasnje klicala, prvič uporabila pravi zemljike in ime. Tako da zdaj je v nekem takem čudnem stanju svetu se. Ampak se izboljšuje. In v bistvu, ja, kar mi pomaga čez vse to je pač neka oseba, ki je skozi tam, ki pač posluša in me pač, pač da veda, da ni pač to moja krivda. Tudi ful je dober, ker recimo LGBT-rova transakcija ni to zastonj svetovanja. Pa pač delo, to, ta finančna neodvisnost, da pač ne morajo reči, da rabim mar od njih. Ampak se lahko večinoma sam preživljam. In tudi to zavedanje, ta proces, da starši pač niso tako pomembni, če pač ti hočejo nekako slabo. Ker jaz mislim, da fulkrat sem tudi mislil, da je pač, da to čustveno nasilje mama sploh ne ve, da ga dela, kar mogoče je res malo, ampak po drugi strani pa tudi zase vem, če se tako parkrat zgodi neka ta oblika tega nasilja, da pač vem, kaj delam. Tako da, ja, ne vem, če je bilo tolih nenamerno, ali pa je bilo oboje. Tako da, ja, to je v bistvu nek povzetek teh 2 let procesov, ki niso mislim vezani na moja spolna identiteta, ampak tudi procesi z odnosi s primarno družino, da je pač šlo ponovno boljše. Tako da, hvala za pozornost in predstavo si pa.